23. maja je na Gospodarski zbornici Slovenije potekal prvi vrh malega gospodarstva, na katerem so se s predstavniki podjetij srečali resorni ministri, magister Radovan Žerjav, dr. Žiga Turk, dr. Senko Pličanič, Zvonko Črnač in Franci Bogovič. Kot je po srečanju poudaril magister Radovan Žerjav, minister za gospodarski razvoj in tehnologijo. Odlična zgodba, odlična seja, da temu tako rečem, odličen vrh. Vlada je dobila ogromno nalog, za katere se že zavedamo, smo se že pred tem zavedali, da jih je potrebno popraviti. Danes smo dobili dodatno potrdilo, da to, kar želimo storiti, da je to prav in da je to prava pot, vezano seveda na ustvarjanje konkurenčnejšega poslovnega okolja. Vlada bo jutri na svoji seji predlagala paket številka 1 za spodbudo gospodarstva, znotraj katerega bo kar nekaj ukrepov v tej smeri in že povzemajo praktično debato, ki smo jo danes opravili. To ne bo prvi paket, prišli bodo tudi drugi in s tem dajemo jasen signal, da vlada ne vrčuje samo, ampak da se zaveda, da je potrebno vendarle slovenskemu gospodarstvu, še posebej tokrat malim in srednjim podjetjem, dati svežega kisika za to, da bodo lahko zadihala. Dr. Senko Pličanič, minister za pravosodje in javno upravo, je na srečanju izpostavil pomen sodelovanja z gospodarstvom. Ta komunikacija in razbravučenje od vas, ki v praksi veste, kje so glavni problemi, je ena glavnih usmeritev te vlade. Poudaril je še. Rad bi povedal, da se veselim sodelovanja z gospodarsko zbornico Slovenije in na splošno s podjetnicami in podjetniki. Ena ključnih tem je ravno pomagati malim, srednjim podjetjem, tudi velikim, skratka slovenskemu gospodarstvu, da v resnici se izvije iz tega krča. In ta resor, ki ga vodim, ima tukaj pomembne pristojnosti. Ena ključnih je povezana z odpravo odpravljenih administrativnih ovir. Tukaj gre za prečiščenje predpisov, zakonodaje in ostalih predpisov, vseh tistih nepotrebnih ovir, soglasij, dovoljenj in tako naprej, ki podaljšujejo izdajanje recimo gradbenih dovoljenj in nekaterih drugih dovoljenj v višave, torej v 7, 8, 9, 10 let trajajo ti postopki, če gledamo od začetka, od prostorskega načrtovanja naprej. Pa še cel kup drugih stvari, drugih področij je takih, kjer bo treba predpise prečistiti. Tisto, kar sem posebej poudaril na tem srečanju, pa je, da ni samo vse v prečiščenju predpisov, pač pa zlasti v njihovi implementaciji. Tu nas čaka precej dela, ker implementacija je odvisna od državnih uradnikov. Ti pa so, saj taka moja diagnoza po teh 3 mesecih, v veliki večini še imajo miselne vzorce, ki nekako ne delujejo v tej smeri servisa, kot bi morala državna uprava biti, ampak bolj v smeri iskanja raznih razlogov, zakaj neka stvar ni mogoča. Torej, tukaj je treba to popolnoma in radikalno spremeniti, da bo državna uprava delovala tako, da bo iskala načine, kako kaj je mogoče, ne kako kaj ni mogoče. To je en tak sklop, drug pomemben sklop, ki je pa povezan s tem, kar sem ravno kar povedal, je uvajanje osebne odgovornosti v javni sektor nasploh, v državno upravo, kjer bodo pač predstojniki organov, morali biti tisti, ki bodo odgovorni za realizacijo nekega cilja vsebinsko in časovno in če tega ne bodo, bodo pač morali zapustiti svoj položaj. To v povezavi z uvajanjem drugačnega sistema nagrajevanja v javnem sektorju, zlasti državni upravi, ki bo omogočal, da se tiste, ki dobro delajo, nagrajuje in hkrati, da tiste, ki pa ne delajo dobro ali pa nočejo delati ali pa so nesposobni, ustrezno sankcionira. Namreč veljavni sistem tega niti približno ne omogoča in na ta način ni mogoče voditi podjetje, ki se imenuje država, državna uprava. Tako da tu nameravamo tudi to spremeniti in to hitro. Še en sklop je, ki je tudi pomemben za razbremenitev gospodarstva, a pa za to, da se mu pomaga z vetrom v jadra, kot je naslov tega današnjega posveta in to je segment izvršbe in zavarovanja, za katerega je tudi resor, ki ga vodim pristojen. Tukaj nameravamo v celoti prenoviti zakonsko ureditev izvršbe in zavarovanja, tako da bo bolj učinkovita, da bo tistim, ki so upniki, in ki imajo recimo verodostojno listino za nek dolg, v resnici omogočila, da do svojega denarja pridejo v kratkem času. Najkasneje do 2013.
bomo prečistili vso veljavno zakonodajo in ostale predpise in jo očistili nepotrebnosti in hkrati v tem istem roku tudi naredili vse, kar je v naši moči, govorimo vladi, da bodo tisti, ki potem zakonodajo pa implementirajo v praksi, to so pa spet ti isti, o katerih sem pregovoril, torej državni uradniki zlasti, da bodo začeli implementirati zakonodajo in predpise drugače, ne, na ta način, da bodo pomagali, da bo iskali način, kako pomagati podjetnikom in podjetnicam, ali pa tudi državljanom in državljankam. Franci Bogovič, minister za kmetijstvo in okolje, pa je ob koncu srečanja dejal. Moram reči, da so zaključki tega vrha pravi, gredo zaključki, katere sem prepričan, se zavedamo tudi na vladnem nivoju in z naše strani tisti, ki smo zadolženi za področje kmetijstva in okolja, obljubljamo to, kaj je prvo najpomembnejše, odprava administrativnih ovir, se pravi pospešenje postopkov in predvsem revidiranje kompletne zakonodaje, odpravo tistega, česar v zakonodajnem okviru ne rabimo, na drugi strani pa tudi učinkovito delo naših javnih uslužbencev, tako tisti, ki so znotraj ministrstva na teh postopkih, kakor tudi za nas zelo pomembno v okviru javnih služb, katere financiramo iz ministrstva. Med udeleženci je bila tudi Cvetka Selšek, predsednica upravnega odbora SKB banke. Ja, moram reči, da sem bila zelo vesela. Mislim, da je to za Slovenijo izjemno pomembno, da se zbornica tako angažira. Malo gospodarstvo je vendarle temelj, na katerem temelji slovenski družbeni proizvod. Sada so pa problemi malih podjetij tudi zelo specifični. To, kar bi jaz rada rekla, ker se seveda zelo veliko problemov nanaša tudi na banke, je, da morajo tudi mala podjetja, ne samo velika, se zavedati dejstva, da potrebuje zadosti kapitala. Kapital je srce vsakega podjetja in če srce ni zadosti močno, potem telo ne more delovati in tako tudi podjetje brez kapitala ne more delovati. In ključno je, da mala podjetja tudi vedo, kako upravljajo z svojimi bilancami, da jih poznajo in da na podlagi tega za banko lahko potem tudi normalno sodelujejo. Tako da zdaj le je slovensko gospodarstvo zelo prezadolženo. Banke smo pripravljene pomagati podjetjem pri reprogramiranju posojil in pri v bistvu finančnem rekonstruiranju. Tudi mala podjetja v bistvu so takšna, da potrebujejo takšno pomoč. In seveda, če se bomo tu razumeli in bomo vedeli, kaj banka lahko da in česa ne more, potem mislim, da bomo lahko zelo dobro sodelovali. S srečanjem so bili zadovoljni tudi podjetniki. Torej, veseli in presenečeni smo bili, da se je ministerska ekipa na naše vabilo odzvala v takem številu in verjamem, da so tudi našo problematiko razumeli in seveda računamo, da bo vlada dejansko pristopila k reševanju te problematike, časa pa za reševanje podjetništva ni veliko, treba bo ukrepati kmalu. Prvi vrh malega gospodarstva pa je bil pomemben tudi za organizatorja dogodka Gospodarsko zbornico Slovenije. Za Gospodarsko zbornico Slovenije je danes prav gotovo prelomen trenutek, kajti mi smo samo danes pripravljali tega vrha, mi smo se kar nekaj mesecev na to pripravljali, imeli smo razpravo po številnih delih gospodarske zbornice in mislim, da smo prišli do dokumenta, do usmeritve, ki lahko predstavlja zametek neke nove strategije.